Ozimna žita so v fenofazi razrasti, oljna ogrščica pa v fazi rozet po prezimitvi. Z napovedanimi dvigi temperatur se postopno začenja rast ozimin. Na posevkih ječmena se pogosteje pojavljajo fiziološke motnje oziroma rumenenje ječmena, kar gre pripisati posledicam neustrezne prehrane, vremenu, včasih pa tudi ostankom herbicidov. Zgodaj izvedeno prvo dognojevanje, čim prej po 15. februarju, je uspešen ukrep v oziminah, ki omili težave pri slabši prezimitvi posevkov žit in oljne ogrščice. Pri pravilnem izvajanju gnojenja je treba najprej upoštevati vsa zakonska predpisane omejitve, časovne omejitve predvsem, kljub tej splošni zimski prepovedi izvajanja gnojenja, predvsem s tekočimi organskimi gnojili, ki trajajo do 1. marca, pa velja, da lahko gnojimo že prej, takrat, ko rastline potrebujejo, torej po 15. februarju, tako da pospešimo to zgodno rast rastlin. Seveda je pa upoštevati treba tudi stanje tal, predvsem moramo gledati, da so tla primerno suha oziroma niso nasičena z vodo, niso poplavljena, tako da niso zamrznjena ali pa celo zasnežena. Prvo dognojevanje ozimin bo pravočasno in zato tudi učinkovito, če bomo gnojila raztrosli tik preden se rast začne. S tem bomo izboljšali samo razrast žita, gostoto posevka, povečala se bo tudi zasnova za klas in s tem tudi pridelek. Lahko rečemo še to, da je v ekološki pridelavi to prvo dognojevanje še pomembnejšo kot pri intenzivni integrirani pridelavi, saj imamo tukaj možnost uporabe le organskih počasi delujočih gnojil. Za prvo dognojevanje je pomembno, da uporabimo dušično gnojilo, ki ima vsaj del dušika v nitratni obliki. Tako ga rastline lahko sprejmejo tudi v hladnejših talnih razmerah in s tem dosežemo željene učinke tako v žitih kot oljni ogrščici. Odmerek gnojila je natančneje določen z gnojilnim načrtom. Za boljšo učinkovitost dognojevanja ter zoper zapleveljenost je priporočeno izvajati tudi česanje. V zimskem času zaradi nizkih temperatur s škodljivci v oljni ogrščici običajno ni težav. Temperature se počasi dvigujejo, zato bodo pridelovalci morali izvesti že prva tretiranja z insekticidi. Tako je. Spomladi moramo biti pozorni zlasti na pojav klonotajev, luskove hržice in repičarja. Našteti škodljivci lahko namreč močno zmanjšajo pridelek, zato je potrebno za pravočasno ukrepanje v posevkih redno spremljati njihov pojav in številčnost, vključno z razvojem oljne ogrščice. Pojav in številčnost škodljivcev spremljamo z vizualnimi pregledi. Pomoč so nam lahko rumene lepljive plošče ali rumene lovne posode, v katere do polovici nalijemo vodo, v katero dodamo kapljico detergenta za pomivanje posode, da zmanjšamo površinsko napetost. Vsebino posod moramo redno pregledovati, v času pojava škodljivcev tudi na 2 do 3 dni. Služba za varstvo rastlin bo na podlagi ulova v rumene lovne posode na spletni strani redno objavljala obvestila za varstvo posevkov. Na kaj pa morajo biti pozorni pridelovalci ozimnih žit, ko se temperature dvignejo? Prvi ukrep na njivah bo zatiranje plevelov. Ozimne žita so namreč na konkurenco plevelov najbolj občutljiva v razvojnih fazah do vznika do konca razraščanja. Pri pregledih posevkov morajo biti pridelovalci natančni in naj ne pregledujejo zgolj robov njiv. Pozorno ne pregledajo zapleveljenost posevka, razvojno fazo žita, razvojno fazo plevela, ter se glede na dnevne in nočne temperature zraka odločijo za primeren ukrep. Zatiranje lahko namreč izvedejo mehansko, s česali, od dveh listov do začetka kolenčenja žit ali za uporabo herbicidov. Upoštevati potrebno priporočene odmerke in priporočeno porabo vode. Pred uporabo herbicida naj vedno preverijo, za katero vrsto žita je posamezen herbicid registriran. Več informacij o uporabi bodo našli na naši spletni strani in v obvestilih za varstvo rastlin, na katere se lahko z registracijo v sistem tudi naročijo. Vse pridelovalce koruze obveščamo, da je navedenim herbicidom poteče registracija. Zato za njih velja, da se lahko zaloge v prodajalnah porabijo do 23. maja 2024, zaloge na kmetijah pa do 23. julija 2024.